Стефану Бенгані. Кай, якась на роба. Маю з вам церкву туле. Па кук сина є сам кошеткою грав. Ну, па добре. Ей, та малі, аби се ви перші лі грат? Но па ви та велики, не се скось пифлат, прита! Vsak dan živi tako, da se igra. Pa čeprav je včasih le dovolj, da močno zamižiš in greš stran, drugam, čez cesto in čez most. In ko se odločiš, si že tam, v ulici z imenom Mladost. Stop!
obraz moje sestre, ko se postavi v predeljno pozo, pa je na vas glas zatrobil. To morate videti. Ne, pa gremo reči petko. Yeah.
pravzaprav ne vem. Ja, kak ne veš? Veš, iščem hišico v čudežnem kraju, kjer se godijo le lepe stvari. Aha, no, ta zamisel mi je zelo všeč. No, sam mislim, da boš tež našel ta kraj. Ampak, če ga najdeš, prosim, povej še men, se bom še jaz preselil tja. Seveda, se vidimo tam. Kapitan, širno morje moj bo dom, med valovi srečen bom. Ko bom velik, bom pilot, z letalom poletel bom čez nebesni svod. Kot ptica svoboden bom letel čez svet, na trdih tleh varno pristal spet in spet. Ko bom velik, očka bom, hodil v službo bom samo, doma obogal ženkico, časopise bral ob kavi, čvape pekel na zabavi in rad bom gledal nogomet, s prijatelji o pivu bom reševal svet. Bye.
na zvezde. Ja, leta, čeprav se bom vse brez zveze in smešno, bi jih jaz vse en rajš preizkusila. Nikoli ne veš, kak pojejo. Absolutno, draga moja. Se strinjam s teboj. Pa ti kaja? Ja, no. Vse se strinjam z vam. Sam jaz povej, kako bomo to naredili. A res, povej hitro. Po moje bo najbolj. Da jim damo malo ritma. Ja. Pa naj zapoje. Bomo najbolje videli, kako jim gre. Ej, hudo! Ja, res dobra fora. Pokličmo še ostale. Hej, matruši, pridite, hitro! Thank you.
umila potem. Ne bom si umila rok. Ne bom pojedla kosila. Prav vsem, vsem se bom uprla. Moja hišica, kot se bo dobro. Jaz bom pa kamen pribrcala. Od tele hiče do točno tiste. S kolesom peljala stoje in že po sredi kolesarske piste. Na drogu za preproge bom naredila najtežje prevale. Trikrat za povrstjo se bom obrnila. Splezala bom na vrh oreha, na vrh strehe, na vrh dinika, na vrh sveta. In od tu bom tekla, tekla, na konec konca, če hočemo tudi do sonca prišla. In če ti hočeš, tudi do tebe, prav po sredino srca. Ptički so prepipali, sonce se smejalo, pri kopulja cvitnega žarke je metalo. Pri kopulja cvitnega žarke je metalo. Pa prišel je ptič vidič, ptič me je prepotil. Ptič vidič, tebi nič in meni nič. Ptič vidič, tebi nič in meni nič. Pojel se pohodil, skozi so se pišli, vračo je ustrelil, koma su doradil, soncu zdaj začelil, pa, soma su doradil, soncu zdaj Mama!
na vseh nivojih. A po mojem, prav zato, vsi računajo prav na nas. Ja, daj, daj, kaj si pa mislila, da nas morijo zaradi lastnega veselja? Po moje, nas hočejo zapirati znanje, nas funkcionalno usposobiti, da jim bomo rešili vsem nam pa svet. Pa glih, to je kriza, kako naj to sploh dozdrži? Vsi so neki živčni in sploh very frustrated. Na koncu torej... Kako? So what? Ki se ji reče Otroški pevski zbor podružnične šole Gotovlje in Otroški pevski zbor podružnične šole Ponikva. Torej, vaš pravličen svet v otroških pevskih zborih se zaključuje. 5 let ste skupaj rasli s pesmijo. Danes
pa se bomo poslovili od... Petošolci na Polinkvi, Klemen Kodrulj. Urban Pečenik. Pa je zgodovel Jan Posedel. Jakob Peharda. Jelen Škernec. Jara Križnik. Kašper Repas. Mija Vučković. Ana Marija Ograjenšek. Kaja Topolovec. Patricija Cmerešek. Popič. Leja Razboršek. Kaja Otavnik. Larisa Hrustel. Pa še ena deklica, ki še ni petošolka, ampak se poslavljamo od nje, ker nas pač zapušča in odhaja drugam. Vita Žagar. Dragi petošolci, slišala sem, da se želite danes na prav poseben način posloviti od četrtošolcev. A to drži? Ja. Potem pa kar. Yeah.
se tedaj vseh, ki jim je hudo. In tistih, ki upajo, zbudi se, del tega si tudi ti. Naj se želje sliši, a pa vsod. Na ljubezen druži vse ljudi. Naj sovraštva duh se pomiri. Pred tednom dni mi je dala učiteljica Anja eno najtežjih nalog doslej. Povej nekaj o besedah, pa o glasbi, pa o pomenu glasbe, je rekla. Seveda, nekaj bom pa že povedala, pa ja da. Pa ni bilo tako enostavno. O besedah, o teh že lahko kaj povem. Naprimer tole. Ko se glas ali črka stisne k drugemu glasu ali črki, nastane beseda. Ko se beseda dotakne besede, nastane poved. Ko poved sledi povedi, nastane zgodba ali pesem. Te so mi všeč. Rada jih prebiram in poslušam. Slovenske, angleške, hrvaške, srbske, nemške, ostalih. Ostalih pa ne razumem. In kaj potem? Obstaja rešitev. Čisto preprosta je. Ko pesem zazveni v vsem svojem veselju in razigranosti, ko zaječi od žalosti, trzajoče od bolečine, takrat se zgodi čudež. Čudež, ki mu jaz pravim glasba. Glasba, ki nas nagovarja v vseh jezikih sveta. In ko kdaj zmanjka besed, ko so čustva premočna, da bi karkoli izgovorili, je glasba tista, ki nas pomiri, potolaži, zbliža, poboža ali pa razvedri in od veselja z nami nori. Se od nekoga poslovi ali od nekoga zaljubi. Prav zares. Vse prej našteto sem z glasbo v svojem življenju doživela. Žalost, veselje, mir, ljubezen. Spomnim se, kako smo v času odraščanja prepevali pesem, ki nosi v sebi čudovito sporočilo razumevanja, miru in ljubezni, ne glede na to,
v katerem jeziku jo pojemo. Prisluhnite. Zato ga vabim, da spregovori kakšen stavek ali dva. Moram pa reči tole, da smo danes v letošnjem letu gotovo lahko praznujemo 120 let petja in da je tale krasen pevski koncert strašno lep uvod v naše praznovanje. Takrat pred stoletnico praznovali smo en tak slogan si izmislili in smo rekli, pesem Tilih duši, postoj z nami še stoletje. Šole in vse posod po svetu radi se vračali v Gotole, na Ponikvo, ukrepili te naše pevske vrste, da bomo praznovali še dolgo, dolgo let. Lepi pesmi. Hvala lepa in vse najlepše v življenju. Lepe so lahko besede, lepa je pesem. Najlepša, verjetno, roža. In zdaj je čas, da se tistim, ki so najbolj zaslužni za tale današnji koncert, zahvalimo s tem najlepšim, z rožami. Zato vabim na oder pomočnico ravnateljice Prve osnovne šole Žalec ali pa kar obe, gospo Anito Dušak in gospo Metodo Blagotinšek Turk, da se nam pridružita in pomagata pri tem.
Mogoče najprej gostjo, tisto, ki je tele oranžne majčke pripravila do tako uglašenega petja, učiteljica Andreja, prosim, dirigira. Čaj, da se abeceda prične na A, da se ime pevovodkinje iz Ponikve pričenja na A, pa ne boste verjeli, tudi ime pevovodkinje iz Gotovelj se pričenja na A. Naša Anja. Seveda kar tako na odru stati, brez da je ozadje, pa tudi to spredaj lepo urejeno, je težko. In zato je leto zaslužna naša učiteljica Zdenka, pa tistega njenega gospoda doma vprašate, koliko to tam delal. Ena roža je za vas. Učiteljica, ki je letos prvo leto na podružnici, učiteljica Mateja, tam zadaj se je skrivala za klavirjem, zato je mogoče niste videli. Pridi, hvala. Zato, da bodo petošolci odnesli domov čudovit spomin, torej priznanje za 5 let prepevanja v otroškem zboru, da se je to vse natisnilo, da izgleda čudovito, je zaslužna učiteljica Tanja. Saj nas učiteljic ni zmanjkalo, pa mogoče je prav, da dobi še kdo drug kakšno rožico v roke. Torej, Ana in Urban, ki sta pomagala otroškemu pevskemu zboru, da je tako lepo vse skupaj zvenelo. Vidite. In da se nas bodo učiteljice iz Ponikve spominjale in poklanjamo na majhno darilce, saj ne boste verjeli, zelo malo prostora imamo okrog šole v Gotovljah, ampak imamo svoj zeliščni vrt. Na njem je zrastla sivka, pa jim podarjamo eno culico za na pot do Ponikve, ali pa do kamorkoli bodo danes potovale, potem jo naj dajo pa v omaro, da ne bodo dobile tistih neprijetnih obiskovalcev. Hvala vam, kolegice, spomnite. Jezik bom kazala in jezikala. Ne, ne bom dala jezika v usta, pa pika, ker jaz nočem biti velika in odrasla, in pusta, in dolgočasna, in polna skrbi in gurih očes. Oh. Ne, zares ne bom dala jezika v usta. Kar tako, za okras bom pa še zraven lizala sladoled.
slovo za pet tisto najlepšo. Naj živi ljubezen. Gremo. Hvala vsem za obisk in